Gledate informativno oddajo 7, ki jo vodi Stanislava Radunovič. Pozdravljeni, spoštovani gledalci in drage gledalke, v informativni oddaji 7. Nocoj bomo med drugim govorili tudi o Zagorski ledenki, dokumentarnem filmu o Vladu Kreslinu, o 10. obletnici likovne skupine Liki in o podjetju Termit. Najprej pa se podajmo v Hrastnik. Občino Hrastnik je 16 let vodil Miran Jerič. Ob zaključku mandata, dan pred primopredajo, je tudi letos povabil sodelavce, direktorje, ravnatelje in novinarje na prednovoletno srečanje. Na njem se je vsem zahvalil za sodelovanje in zaželel veliko uspeha novemu županu Marku Funklu. Na današnjem srečanju ste predstavili uspeh Hrastniške občine v preteklem letu. Na kaj ste pa še posebno ponosni? Še posebej ponosni smo na zaključek projekta rekonstrukcije in novogradnje druge največje podružnične šole v Sloveniji, to je Dolske šole, 3.800.000 evrov vreden projekt, uspešno smo ga zaključili, tako da danes imajo učenci, učenke, zaposleni na Dolski šoli, res optimalne pogoje za delo, za pridobivanje znanja in se mi zdi, da smo s to investicijo res naredili en tak pravi razvojni projekt. Če govorimo, da je znanje tisto, ki bo pomembno tudi za uspešno prihodnost, se mi zdi, da je ta projekt pravi. V vašem dolgoletnem županovanju ste postorili marsikaj. Ali obstaja nekaj, kar pa niste uspeli realizirati, pa bi želeli? Res je, veliko smo naredili v teh 16 letih. Jaz sem ponosen na to, da smo bili med 15 najbolj uspešnimi občinami pri črpanju evropskega denarja v prvi finančni perspektivi od 2007 do 2013 oziroma s podaljškom do 2015. To smo uspeli z odličnimi projekti, ki smo jih znali pripraviti za različna področja. 21 milijonov evropskega denarja smo v tem času pripeljali v občino Hrastnik in izpeljali projekte za 31 milijonov. Seveda razlika je so sredstva integralnega državnega proračuna in pa naša, bom rekel, občinska sredstva in na to sem ponosen. Nisem ponosen na to, da nismo pričeli ali pa da nismo uspeli z gradno tako pomembnega razvojnega projekta, kot je glavna cesta Hrastnik-Zidani most. Jaz sem vedno trdil, da ta cesta ni pomembna samo zaradi pričetka izgradnje prve hidroelektrarne na srednji Savi, ampak je pomembna predvsem z razvojnega, prometnega in okoljskega vidika. Ker s tem projektom bomo preusmerili projekt ob Savi navzdol, tisti, ki nas sodi v te ozke Hrastniške doline, zboljšali kvaliteto življenja in bivanja v naši občini, odprli razvojne projekte, ker bomo za Savi odprli proti Posavju in nazaj proti celjski regiji. Na nek način nam ni uspelo tudi v povezavi s to cesto z podpisom koncesijske pogodbe in s pričetkom umeščanja prvih treh hidroelektrarn na srednji Savi. Seveda želim si čim prejšnji pričetek ureditve regionalne ceste čez Dol, ker ta bo ustvarila nove razvojne priložnosti v drugi največji krajevni skupnosti. Bi se še dalj kaj naštevati, ampak se mi zdi, da smo zelo pomembne projekte odpeljali na področju predšolskega prostora, osnovnošolskega prostora, na področju okolja, čistilna naprava, kolektorsko mreže, tudi regijski center, kljub težavam, ki so, mislim, da je bil pomemben projekt ne samo za občino Hrastnik, ampak za vse občine, ki sodelujemo v tem projektu. In jaz sem ponosen tudi na tiste najmanjše projekte, kot so recimo ureditev, ne vem, Kašče v Šavni peči, ki je pomembna z etnološkega vidika, pomembna z področja razvoja podeželja, turizma in še marsikaj drugega. Tisto, kar si želim, da bi ob zapiralnih delih Rudnika Trbovlje-Hrastnik ne samo dokončno izvedli ekološko prostorsko sanacijo in te površine namenili za razvoj, ampak da bi tudi ohranili rudarsko dediščino. Ta se mi zdi zelo pomembna. Ne gre samo za Hrastniško, za Savsko, ampak gre za nacionalno rudarsko dediščino in naša odgovornost je ne samo, da jo ohranimo, ampak tudi izkoristimo v razvojne namene in jaz upam, da bomo ob zaključku zapiralnih del novo vlado uspeli prepričati, da je pomembno nekaj denarja nameniti tudi za to pomembno področje.
No, danes ste še župan, pa bi vas prosila za nekaj besed vašim občanom, pa tudi ostalim našim gledalcem ob zaključku vašega dela in seveda ob novem letu. Res je, danes do konstitutivne seje oziroma do zaključka konstitutivne seje še hrastniški župan. Jutri imamo primo predajo z novim hrastniškim županom Markotom Funklom. To sva se dogovorila, da bomo ob 8. zjutraj obravila. Jaz bi se na koncu tega četrtega županskega mandata ali pa 16 let županovanja predvsem zahvalil vsem, ki so tako ali drugače pomagali pri razvoju Hrastnika, tako direktorjem gospodarskih družb, tako direktorjem javnih zavodov, inštitucij, ravnateljem, predsednikom svetom, kaj je, s številnim posameznikom, ki so zelo aktivno delovali. Jaz pričakujem, da bodo tudi v prihodnje ne samo v društvih, zvezah, in pomagali kreirati razvoj v Hrastniku. Vedno sem rekel, da največji razvojni potencial Hrastnika in tudi Zasavje in Slovenije so ljudje. Ljudje s svojim znanjem, pripravljenostjo za spremembe, za razvoj, in sem prepričan, da bo tudi tako nov občinski svet, kot to, seveda nov hrastniški župan, znov povezati, bom rekel, vse to in da bo šel razvoj Hrastnika tudi v prihodnje v pravi smeri. Glede na to, da smo pa vstopili v praznični december, pa če mi je dovoljeno, vsem občankam in občanom Hrastnika želim mirne in prijetne božične praznike in seveda srečno, zdravo, uspeha polno leto 2019. Predvsem zdravja vsem želim, ker pravijo, če bo zdravje, potem bosta tudi sreča in zadovoljstvo. Starejši so zakladnica modrosti, so nekje zapisali. Tega se zavedajo tudi v Zagorskem rdečem križu in krajevnih skupnostih, saj jim vsako leto pripravijo zanimiva prednovoletna srečanja. Eno takšnih srečanj je potekalo v nedeljo v Zagorskem delavskem domu. Danes imate dve največji krajevni skupnosti in to sta? To sta krajevna skupnost Jože Maren in Rudnik Toplice. In kaj ste jim pripravili, s čim jih boste razveselili? Poleg seveda kosila, ker naše srečanje je v času kosila, tudi pester kulturni program, v katerem bodo sodelovali učenci osnovne šole Ivana Skvarče, potem podružnične šole Šentlambert, potem učenci glasbene šole, potem bodo zapele Knapovske punce, imeli bomo tudi recitacijo z medgeneracijske skupine Prijateljice. Potem za zabavo seveda v popodanskem delu pa bo igral kvintet Dori. Pet postavnih mladih fantov, ki zelo dobro igrajo. Tako da mislim, da bo zabavno. Ja, očitno, da res. Kako je pa z drugimi krajevnimi skupnostmi? V vseh ostalih krajevnih skupnostih pa gremo tja do njih. Torej ločeno od septembra, nekako do decembra obredemo skupaj z gospodom županom, ki se nam bo pridružil tudi danes, obredemo vse krajevne skupnosti, tam povabimo starostnike in tudi njim ravno tako pripravimo program, potem pogostitev. Skratka, isto kot tukaj, le da je število udeležencev seveda manjše. Torej je danes zaključno srečanje za letos. Tako je, z današnjim srečanjem zaključujemo letošnji ciklus srečanja. Napovedali smo seveda veseli december, s tem pa tudi voščimo seveda vsem starostnikom, vsem starejšim, vsem gostom, vsem našim prostovoljcem za vse dobro, kar so v celem letu storili za Rdeči križ in tudi za sočloveka. Sej ni nujno, da človek dobro dela samo v Rdečem križu, lahko kjerkoli, če je človek po srcu dober, potem lahko dela skozi celo leto. In ta prireditev je koncev koncev, čeprav niso vsi tukaj, tudi na nek način simbolična zahvala vsem. V Hrastniku so v ponedeljek odprli fotografsko razstavo 35 fotografij dela članov fotosekcije KUD Svoboda Dol pri Hrastniku. Pred odprtjem je potekal kratek kulturni program, kjer so nastopili učenci glasbene šole Hrastnik. Kakšne fotografije vse so danes razstavljene? Člani fotosekcije kulturnega društva Svoboda Dol pri Hrastniku smo danes pripravili fotografije oziroma razstavili fotografije, ki so nastale v letošnjem letu. Posneli pa so jih pač naši člani na različnih mestih, ob različnih priložnostih in pa v različnih razmerah. Tako da je razstava precej pestra. Nismo se pa odločili za neko tematiko, ampak smo raj prepustili vsakemu fotografu posebej, da ustvari tisto, kaj najbolje zna in najbolje vlada. Da je vse pa je možen ogled?
Ogled te razstave bo možen do 20. tega meseca in sicer med 17. in pa 19. uro popoldan. V ponedeljek je bila naša ekipa v Litijskem kulturnem centru na približevanjih. Tokrat so na pogovor povabili Saša Hribarja. V ponedeljek smo se udeležili litijskih približevanj v kulturnem centru, katerih gost je bil vsem dobro poznan Sašo Hribar. V svoje osebne izpovedi je vključil zgodbo o otroštvu in dejstvo, da je bil kot mladostnik samotar in da ga Ljubljana ni preveč navduševala. Njegovi začetki segajo čas 90-ih, ko nikakor ni našel intervjuvanca, ki bi mu podal natanko takšne odgovore, ki bi si jih želel slišati. Zato se je odločil, da bo najboljše, da si na vprašanja odgovarja kar sam. In tako se je rodil slavni Radio Gaga. Več o navdihu za zgodbe in najljubše like pa v izjavi. Ja, za ena varianta je, da ko se zjutraj zbudiš in glede na besede, ki ste mi jih povedali, greš spat nazaj. Temu se reče zimsko spanje intelektualca. Preprosto prespiš tiste depresivne dneve in se izogneš gneči na cesti in v gostilnah, skrici pred pogledi, skrici pred sosedi, skrici pred vsemi. In potem marca zaukaš v svet radosten, vesel, srečen, mladosten, poln življenja. Nam morda lahko zaupate, kateri je vaš najljubši lik, ki ste ga okarakterizirali? Najljubši lik mi je Sašo Hribar. To je edin lik, ki ga nisem spoznal. Edin lik, ki sem ga zagledal v ogledalo in sem rekel, hudiča, kaj je narava naredila s tem človekom. A moram vsak dan tega človeka trpeti. In sem ugotovil, da je to moj predsednik države, da je to moj predsednik vlade, predsednik opozicije, da je človek, ki mi je veliko lepega naredil, mi je pa tudi veliko slabega naredil. Recimo, zvečer ob 8 bi rad šel spat, pa me je ta lik v ogledalo nagovoril, da sem šel v gostilno. A ta hudič ni sam rekel, greva midva v gostilno, je rekel, a čva midva je še na avtobus ali pa za vlak za Beograd. In tako me je en teden vlačil okol in sploh nisem vedel, zakaj to počne. In sem prišel, da sem rekel, ne bom ga obogal. In se je prikazal vsake tog časa. Po drugi strani mi je naredil pa kar velik dobrega. Ni tako slab, kot sem ga zdaj prikazal. Ampak te dobre stvari se žal skrivajo. Mogoče še kakšna inspiracija, od kje črpate vse te zgodbe? Jaz se veliko družim sam sabo. Torej, nimam konkurence in če nimaš konkurence, si zelo samozavesten. V družbi drugih ljudi pač prevzemaš tisto, kar oni imajo, a ne? In ena prednost, ki jo imam, saj mislim, da jo imam, pazite, to je resnično, kar govorim, ne delam razlike med tistim, kar sem in med tistim, kar mislim, da sem. Pa tudi ne delam velike razlike med tistim, kar sem, pa med tistim, kar bi rad, da si vi o meni mislite. Torej, če si slabo o meni mislite, sem tudi tako obnašal. V avli Kulturnega doma Svoboda Kisovec je bilo prejšnji petek odprtje razstave likovne skupine Liki. Ljubiteljsko slikarstvo jih združuje že celo desetletje in ob svoji okrogli obletnici so se predstavili z drugačnimi deli kot v preteklosti. Njihov mentor Jože Potokar Cvrčo je dejal, da so se tokrat spoprijeli z barvami in bolj prvinskim nanosom na platno, kar posledično vodi k barvno močnejšim izdelkom. V programu sta nastopili učenki glasbene šole Zagorje, zbranim pa so se predstavili sedanji in nekdani člani likovne skupine. Po končanem uradnem delu smo o prehojeni poti spregovorili s predsednico Berto Juvan. V vseh teh letih je res zelo veliko članov se zamenjalo, nekateri so pa bolj stalni, no? Tako da so večina jih je tam okrog 9 let, 8, 7 in tako. Koliko pa je bilo v bistvu vseh članov v času delovanja skupine? V vseh letih je bilo 28 članov, od začetka do konca, no zdaj nas je pa ostalo še okrog 10. V tem času ste zamenjali kar nekaj mentorjev. Kako mentori oziroma njihov pogled na slikarstvo vplivajo na vaša dela? Ja, mentor je glavna stvar pri tem, da se izobražuješ. Amaterski, mislim mi, ki smo ljubiteljski slikarji, nimamo predznanja, dobivamo ga iz knjig, v glavnem pa iz tečajev, ki jih upravljamo. Ne? Tako da vsak mentor, ki sem ga povabila pa izbrala, nam je dal pač na enem področju svoje znanje. Moje mišljenje je takšno, da je
dobro, da menjamo mentorje, zato ker opažam, da recimo skupine, ki imajo ves čas istega mentorja, se potem kar nalezajo ene tehnike oziroma enega načina dela in pozabijo na svoj občutek do slikanja. No. Tako se pa mislim, da se iz vsak mentor nekaj da, potem pa izoblikuje še svoj stil slikanja pač. V nedeljo je v Delavskem domu v Trbovljah potekalo predvajanje filma Pojmi pesem. Po dokumentarnem filmu pa je sledil pogovor z režiserjem in z glavno osebo Vladom Kreslinom. Ste scenarist in režiser filma. Kako ste prišli na idejo, da boste posneli dokumentarec prav o Vladu Kreslinu? Pravzaprav so me k sodelovanju povabili. Moj producent Franci Zajc iz Ars Medije me je povabil na eno kavo ali na en čaj in pravi, ti Mirana, bi ti delal dokumentarec o Kreslinu, ne? In jaz sem seveda zelo malo časa razmišljal, ker je tema glasbe in Vlada Kreslina vabljiva tema in sem se torej zelo hitro odločil za to, da sem začel projekt. Kako pa ste izvedli, bi lahko malo na kratko povedali? Ja, pravzaprav s pripravami na film smo začeli v bistvu spomladi leta 2016. Smo tudi maja meseca izvedli že prve tri snemalne dni, še takrat, kot bi rekel, pilotsko snemanje. Potem smo čez poletje pripravili razpisno dokumentacijo, dobili potem na filmskem centru Zeleno luč, denar in potem je leta 2017 potekala glavnina snemanj. Skupaj smo imeli 13 snemalnih dni za ekipo, kjer smo imeli tudi recimo na Gori Roka 4 kamere in potem je to ekipa, ki šteje, ne vem, 20 in več ljudi, v Rakičanu 3 kamere, spet relativno velika ekipa. No, ob teh 13 dnevih za ekipo sem pa še potem jaz 20 dni sam snemal, in skupaj se je nabralo za dobrih 100 ur materiala in potem sem v letu 17, mislim, da novembra meseca začel z montažo in praktično film je bil končan tam nekje oktobra letos, potem je bil pa 7. novembra prvič prikazan na LIFU v Ljubljani. Se pravi, ta postprodukcijska faza je pa trajala torej približno 9-10 mesecev. No. Kakšen pa je po vašem mnenju odziv publike? Ja, zdaj, kakšen je odziv publike, morate vprašati publikom. Jaz, do mene pride vlajem zelo dobri odzivi, moram reči. Kakšen je občutek takole gledati, če lahko tako rečem svoj film in pa ljudi, ki ima radi vašo glasbo? Nenavaden, mislim, nenavaden to, ko gledaš prvič, ne, mislim, malo ti je čudno, ne, tako da se moraš prvič časom navajati. Zdaj sem ga že parkrat videl, sem že malo navajen, ne. Drugač pa vrnete spomine, ne, seveda, ne, to je toliko enih zbranih starih posnetkov z koncertov, z fotografij, režiser je zelo pozorno zbiral fotografije, pri meni doma jih je tisoče pregledal po vseh muzejih, po celi Sloveniji, ne vem, kje se je iskal fotke razne, tako da je dokumentacija mnogo širša kot samo v mojem življenju, ne. Tako da mislim, da je precej dodatnih plasti ima še film, ne samo en muzikantu, ne. Kakšno pa je bilo pričakovanje pred samim filmom in potem, ko ste ga videli? Ja, ne, kaj pa mislim, da sem predvsem zaupal njemu, ker vem, kakšne filme je Miran Zupanič delal prej in sem vedel, da bo dobro naredil. Ne. Zdaj sem, najprej sem mislil, moral sem mu predlagati, mogoče bi ono drugo, mogoče bi tretjo dal not, ker on je imel posnetega 120 ur materijala. Ne. Film pa traja uro pa dve uri, no, slabe. Ne. In potem sem seveda se soočil z dejstvom, da vse ne bo šlo noter, ker pač seveda, da ne gre, ne. In da je to njegov film, da to ni moj film, da vsak je oči drugače videl, ne. Jaz sem vsak svoj dogodek drugače videl, pa on ga je drugače videl, ne. Vsako stvar, ki se je dogajala na mojem koncertu in tako naprej, ne. In mislim, da na koncu je zelo lepo vse zložil in je ena lepa celota. Kakšen pa je občutek, ko se takole zaveš, da imaš svoj film, film, ki govori o tebi? Ja, ne vem, kaj pa vem. Da, mislim, lepo, ne, v bistvu. Mislim, lepo je, ko sem na premieri
povabil prijatelje svoje, njih na moj rojsten dan je bila in te vse muzikante, ki špilajo gor in je bilo fajn, da, da se vidimo, da vidimo, kako to zveni na velikem platnu, kako na velikem platnu, to res drugače zgleda. Ne. En dokument časa, ne, vidiš pol, kako je to, je velika stvar, film je velika stvar, film je itak, to itak ni, tele, to vseeno ni televizija, ne. Kino je kino, to je razlika. Ne. V poletnih mesecih smo poročali, da bo podjetje Termit iz Moravč v občini Zagorje ob Savi zgradilo nov proizvodni obrat, ki naj bi pričel z delom v letu 2019. Takrat je bila podpisana pogodba o sofinanciranju naložbe z ministrom za gospodarski razvoj in tehnologijo Zdravkom Počivavškom. Pred kratkim pa smo dobili neuradno informacijo, da se Termit umika iz Zagorja. Poklicali smo direktorja službe Antona Cerjanca, ki je navedbe potrdil kot resnične. Povedal je, da so našli novo lokacijo v bližini avtoceste, ki je logistično bolj primerna, omogoča nadaljnjo širitev proizvodnih kapacitet, zagotovljeni pa so tudi kadri. Zagorska ledenka je v preteklih dneh spet pričela z obratovanjem. Temperature so primerne za drsanje, kar pa je še bolj razveseljivo, je površina namenjena drsalcem večja. Sedaj meri 25 metrov v dolžino in 13 v širino. Skupen projekt občine Zagorje in podjetja Hilman se je v lanskem letu izkazal za uspešnega, zato bodo z njim nadaljevali tudi v prihodnje. Uporaba drsališča je tudi letos brezplačna, izposojevalnina drsalk pa je minimalna. 20. decembra bo na ledenki prva večja zabava, na kateri bo mini drsalna revija. Predstavili se bodo zagorski sankači, za celotno zabavo pa bo poskrbel še DJ Zupi. Na mestni ploščadi v centru Zagorja ta konec tedna poteka božično mesto. Med pripravami na ta dogodek smo Natašo Jerman Rajh povprašali o podrobnostih. To je že tradicionalna velika prireditev občine Zagorje, ki pa je res velika zato, ker nastopa in se udeleži toliko udeležencev iz vsega Zagorja. Gre za bogato ponudbo, gre za božične stojnice, kjer lahko kupite darila primerna za ta čas. To so ponudniki v glavnem iz Zagorske doline, poleg tega je tudi dobra in času primerna kulinarična ponudba. Zelo pa smo veseli, da ne gre samo za stojnice, za kupovanje, ampak tudi za druženje ob zelo dobrem programu, kvalitetnem kulturnem programu, kjer so glavni nastopajoči otroci iz Zagorja, torej nastopajo zbori vrtca Zagorje, vseh osnovnih šol občine Zagorje, VDC-ja in pa kulturnih društev iz Zagorja ali Zagorske doline. Tako da veliko bo glasbe, gledališke predstave, lepo bo, zabavno bo in družabno. To je pravzaprav šele začetek dogajanj, ki se vrstijo v decembru. Že 20. se začne Zagorje pod Smrekco. Tako, to pa je novost. Če je božično mesto neka tradicija, je pa Zagorje pod Smrekco neka novost. Želimo, da bi naša ploščad imela nek trip ves ta čas, da ni samo dogodek, pa potem spet do večjih dogodkov zadnje tri dni v letu nič na ploščadi. Zato bomo ploščad okrasili v pravlično mesto s majhnimi hiškami, z drevesci, lučkami in pa obogatili s tem, kar pa seveda največ šteje, torej neko zanimivo kulinarično ponudbo, kjer bodo lahko vsi se podružili, prisluhnili tudi glasbi. Ves čas bo tudi te dni do konca decembra na ploščadi glasba, tudi primerna temu času, da pa ne bo samo na ploščadi samo smrečice in samo ponudba kulinarična. Najpomembnejše je tisto za otroke in popoldanskih dnevih in ob urah bo z nami Dobra Vila s spremljevalkami in pa postavili bomo tudi drevo želja, kjer lahko vsi mali in veliki otroci postavite svojo željo. Verjetno upamo, da bo uresničena. Toliko o dogajanju v tem tednu. Želimo vam obilo lepih trenutkov v veselem decembru. Hvala, ker ste z nami in nasvidenje.